Sama ideja je nastala doma, ko smo si začeli pripravljati kefir. Potem kot oblikovalec sem dobil neko idejo, kako v bistvu izdelati neko posodo, ki bi v bistvu vsebovala vse te elemente, ki jih potrebuješ za izdelavo kefirja. Odzivi so bili zelo dobri, zato smo v bistvu zdaj še zasnovali nove izdelke. Naše izdelke so kupili že iz celega sveta, od Amerike do Avstralije do Afrike. Fir Hood izmenjevalnica deluje na način, da se ljudje vpišejo, potem z drugimi dogovarjajo, z njimi izmenjujejo kulture. Ker pa je naraščalo povpraševanje po kulturah, smo letos začeli tudi proizvodnjo svojih kultur. Ideje se nenehno rojevajo, potem v bistvu tudi cel čas poskušamo na trg priti z neko inovacijo.